Stenaveličani kuhati jedi le z zelenjavo. Uporabite sadje in jed bo čudovita. Hej, danes smo pripravili res čudovito jed in sicer basmati riž, poleg bomo pa popražili por, korenček in pa pomarančo. Manjko pa ne bo niti popražen tofujček. Zdaj bi vam pa kar pokazala, kako se pripravi najboljši basmati riž. Riž operemo pod tekočo vodo, dodamo ga v lonec skupaj z vodo, posolimo ga. Riž kuhamo 8 minut odkritega, nato pa ga pokrijemo in odstavimo z ognja, tako se bo skuhal v lastni pari. Zdaj pa pripravimo našo zelenjavco. Korenček narežemo na majhne palčke. Prav tako vzdolžno narežemo por. Pomarančo olupimo ter ji odstranimo lupino. Nato pa odstranimo še vse vlakninaste dele. Zmešamo vse sestavine za omakico, torej kokosov sladkor, paradižnikov omako in sojino omako. Narežemo tofu na kockice, v ponvico dodamo majčkeno olja ter popražimo tofu. Pa ne pozabimo ga soliti. Čas je, da se lotimo kuhanja in ker smo vse tako lepo nadrobno narezali, bo čas priprave kratek. V ponev dodamo malo olja, nato pa korenček in por. Vse skupaj kuhamo okoli 7 minut. Ej, Klara, pa ne bi kakšno zapeva. Raj ne. Nato dodamo še pomarančne krhlje, popražen tofu in omakico. Kuhamo še okoli 5 minut in nežno mešamo. Gol. Zdaj se pa lotimo kar serviranja, torej vzamemo skledico. V skledico dodamo rižek. In potem v bistvu čez riž dodamo tole čudovitost. Po želji lahko dodamo še malo sojine omakice. In pa ful dober dodatek so arašidi. Jaz sem zbrala krtele s poprom. To je un hrustljav element. Pa. Če ti je všeč pikantna hrana, pa seveda dodej še malo čilija v olju, ker ful paši zdraven. Tako, to je bil moj današnji recept. Me res zanima, če se vam zdi tu čudna kombinacija ali jo boste sprobali. Pa seveda lahko namesto pomaranče uporabite tudi kakšno drugo sočno sadje, še posebej fajn pride zdraven ananas. Lepo se mejte in se vidimo kmalu. Čau!